Bilo je uspešno, bilo je težko, zanimivo in seveda polno izkušenj. V teh dneh prejemam takšne in drugačne čestitke, želje in seveda sporočila. V teh sporočilih je veliko optimizma. Mislim, da je tako prav. Kajti zadnjih nekaj mesecev smo slišali toliko negativnih misli, razmišljanj in seveda tudi prepričevanj, da bo prihodnje leto vse narobe. Mislim, da je potrebno reči, da moramo z optimizmom zreti tudi na leto 2009, tako kot smo lani zreli v leto 2008. In to leto 2008 lahko ocenjujem v drugem letu mojega četrtega mandata, da je bilo uspešno. Pri priložnosti dovolite mi, ko že govorimo o teh neurjih in teh dogodkih, da se res zahvalim v imenu prizadetih vsem tistim, ki so takoj in tudi kasneje pomagali odpravljati to škodo. In lahko rečem, da smo imeli veliko srečo. Primerjavi s tistimi ljudmi na Ptujskem in Štajerskem, ki so še danes ponekod brez strehe. Torej, pomoč je bila učinkovita in seveda zagotovo lahko rečem uspešna. Upam, da bo tudi leto, ki prihaja, kljub črnim pesimističnim napovedim uspešno. Naj bo to sporočilo našega skupnega današnjega razmišljanja. Dovolite mi, da se vam zahvalim za udeležbo, tako kot vsako leto se srečamo ljudje različnih branž, različnih dejavnosti, različnih področij sodelovanja z županom, z občinsko upravo, z občinskim svetom, z občino Kamnik. Naj bo torej najprej, kot rečemo, veliko zdravja. Zdravje prihaja tudi sreča in naj se nam izpolnijo tudi vse skrite želje. Lep, zabaven trenutek vam želim še naprej.